Thank you.
Mi blagoslavljamo to punčko, oči v imenu Jezusa, blagoslavljamo njene možgane, haleluja. Vsako celico nekaj mi. Oče, in mi se ti zahvaljujemo, da si uspešil. Da si uspešil njune molitve, haleluja. Mi se strinjamo s njima za popolno ozdravljenje v imenu Jezusa. Oče, hvala ti za tvojo moč, haleluja. Haleluja, Jezus. Hvala ti za moč ozdravljenja. Hvala ti za moč kreativnih čudežov, haleluja. O, hvala, Gospod, mi si Bog v srnu, me saj tepne ne ubiče. O, haleluja, Jezus. Hvala, da si ti dober Bog, haleluja. Hvala, da daješ ozdravljenje vsake, haleluja. O, hvala ti, Oče, da bo ta znamena spremljala tiste, ki verujejo, haleluja. V mojem imenu bodo pomagala roke in bolniki bodo ozdravljeni. Hvala ti, Oče. Vključamo tvojo moč, kreativnih čudov, v te možnane, v imenu Jezusa, Oče. Kako manjka naj se rekreira, zdaj v imenu Jezusa. V imenu Jezusa vključamo v obstoju vsako celico, v imenu Jezusa vključamo v obstoju, po pravilu vse poškodovanje, v imenu Jezusa, Oče. O, haleluja, sprejemamo nove možnane iz nebes, sprejemamo nove možnane iz nebes. Haleluja. Oče, naj se čudijo zdravniki. Ne vidijo, koliko si ti dober Bog, haleluja. Kakšen fenomenalen Bog si ti, haleluja. Koliko imaš rad svoje otroke, haleluja. O, hvala ti, Oče. To je smisel čudeža, Oče, da se ljudje čudijo, koliko si ti dober, haleluja. Hvala ti, Jezus. Mi sprejemamo. Hvala za vsa možno ozdravljena, Oče, te trenutke. Jemo se sprijam, če z vsemi drugimi brati in sestri, nekako vidim koleno, toko, Oče, radoš ozdravljena, koleno, dve koleno. Oče, mi sprejemamo vsa ozdravljena, ki so nam na razpolanku. Oče, kličemo ozdravljenje v koleno, prebeni. O, haleluja, Oče, tvoja manifestacija je obvezna čez ozdravljenje. Hvala ti, Oče. Jaz mi te močno umevam. Odpustam vsako nelevo, o, haleluja. Prvo srče. Mi počnemo biti ljudje vere, haleluja. Počnemo te, da me to kradi, da te kul verjamo, haleluja. Počnemo ti biti všeč, haleluja. Tako da ti verjamo. O, haleluja, Oče. Oče, biti to otroc, ko vse verjamo, kar ti rečeš, haleluja. Oče, biti to pametni vrst, popolni enih idej in bomov. Oče, biti Božji otroc, ko vse verjamo, haleluja, Oče. Rešijo nas. Oče, haleluja. Ne odpadejo omejitve, ne vere v nas, ne imenujejo se na vsako področje. Oče, nočemo te več umevati v tem letu. Nočemo te več umevati v tem letu. Hočemo to več pričakovati in verjeti. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Jezus, da je vse mogoče, ki ste mi povedali. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Oče, da korak po koraku osvajamo tvoje obljube, da nas nič ne more več ostaviti. Nobena stiska, nobeno preganjanje, nobena slaba okoliščina, nobeno zdravniško sporočilo. Oče, ker ti si naš Bog, Jezus, haleluja. Ti si naš zdravnik, ozdravitelj, Bog čudeža. Ti nisi naravan, inteligenten Bog, ti si nadnaravan. Tvoja modrost je večja od vsake človeške modrosti. Ti si vse vedan, vse prisoten, vse mogočen. Hvala ti, Jezus. To je tvoja roka na tebi. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Jezus.
krenuli preko telefona in preko, ko smo molili, se kar najprej pokaže slika, kako Jezus drži to petlico za glavo. In potem je kar povedala, da so tudi to obrbljanje videli, ne samo jaz v tem. Zato sem potem to podelila, da sem jaz to videla. Jaz ne vidim velikrat stvari, ampak tokrat sem pa videla, kako Jezus drži to deklico za glavo. Zdravniki in sestre padejo na koleno Jezusu, ker so videli, kaj se dogaja. Otrok je ozdravljen. Amen. Ja, rad bi, da se strinjamo danes, tako kot smo že molili, da je da trenutek nekaj molimo, moramo verjeti, da se je zgodilo. Amen. In dajmo si to pogledati. V Marko tu 11:24. Prav, če mi hočemo sprejeti v naravni svet iz duhovnega sveta, nekaj, kaj je že Jezus naredil za nas, recimo ozdravljenje je že fiksirano za vse veke. Vse, kar Bog reče, je narejeno. On je rekel, bodi luč, ne bila luč. On je zemljo ustvaril v šestih dneh, z vsem, kar je danej, vključno s človekom, in kako je ustvaril svojo besedo. In ko on nekaj reče, to je narejen. In v bistvu je bilo veliko prerok, da bo prišel Mesija, in potem je beseda in meso postala, in Jezus je prišel. In on je na svojem telesu ponesel naše grehe in naše bolezni na križ. In jih je tam pustil, in je tretji dan ostal mrtev. Zato ko je Jezus žensko v Mateju 8:17 zdravil, ko je bila 14 let sključena, je rekel, zdaj se je izpolnilo, kar je bilo prerokovano, da bo on na sebe vzel našo bolezen. In potem v 1. Petru 2:14 je apostol Peter vse skupaj dal pretekli in prav na, on je na les odnesel naše grehe in po njegovih ranah smo bili ozdravljeni. In potem tretje Janezovo pismo, druga vrstica prav, ljubljeni, molim, da ti gre vse super, da vsem napreduješ in si zdrav. Se pravi, to je Božja volja, da si zdrav. Amen. Amen. Bolezen je delo hudiča. Amen. Ni nikoli delo Boga. Res je, da se lahko veliko naučiš, ko si bolan, sem to ne pomeni, da ti je Bog dal bolezen. Amen. Jaz sem se veliko stvari naučil zaradi svojih neumnosti, ampak to pač hvala Bogu, da je to milostivo, ne? Da se lahko ne učimo vedno. Ok. Zatorej vam pravim, katerokoli stvar si želite, ko molite, verujte, da jih prejmete in imeli jih boste. Sprav, karkoli v svoji molitvi prosiš, verjem, da si že sprejel in potem se ti bo zgodilo. Amen. Ljudje pravijo, ko bom videl, bom verjel. Glih obratno je, ko boš verjel, boš videl. To, kar pa že vidiš, ti pa ni treba verjeti, ker se že vidi. Amen. In že manifestira. Ti moraš nekaj videti, kar se še ni manifestirati, moraš to verjeti, da se bo lahko to videl. In zdaj, kaj narediti, kadar si molil, pa se ni zgodil? Recimo enemu bratu našemu v Ljubljani,
je 5 let tako brnela, ampak še bolj na glas v ušesih. In je imel grozne bolečine. In dostkrat smo molili za njega in se rekel, kaj boljše, rekel, ne, noč. Se rekel, saj malo boš prav, ne. Ampak to nedeljo je pa sprejel zdravljenje. A ni to zanimivo? Ne, po moje, smo vse ene 4-5 že molili za njega. Bil je na šoli ozdravljena in osvobojena. Bil je ful enih stvari osvobojena, ampak ta tinnitus, kako se reče. Pa ni šel stran in ga je ful motor 5 let. Je rekel, se že 5 let ful bolečina, ful mi gre na živce. No, to nedeljo je pa sprejel ozdravljenje, haleluja. In je pred, a ni to zanimivo, haleluja. Ampak se pravi, kaj, tako danes berati v tem arboru, kaj da res, da si molil, pa se še ni zgodil. Par stvari je ful pomembnih. Eno je, da je tale citat, da je najhujši. Ti nekaj berat, molil si, in zdaj ni se zgodil, verjel si 2 minuti, 5 minut, tako kako dolg si že. Mi ponovate ene par minut verjamemo, pa. Eto, majh, ni da pa. Ampak fora v tem, da ne smeš nekaj verjeti, a me? Ne sa to, ampak vprašanje, ali si ti sploh sprejel odgovor? Zato včasih se nazaj vrn, ko si nekaj molil, in si reč, da ne vem, ali si sploh sprejel. Mogoče se ima upanje, da se bo to zdaj zgodilo. Ampak nekaj je, kaj ti kaj pitbull zagrabaš uno kost, ko je noče spustiti. Nekaj je, kaj ti z vso sigurnost rečeš, to je moje. Jaz sprejemam svoj odgovor in konc. Recimo, mene ful, najbolj grafičen primer mi je, ko sem po eni stvari hodil v svojo podplatu in potem sem že krivo začel hoditi in potem sem šel po napotnico, mislim, zdravnice je rekel, to možeš da tvoj odrezati, pač to je neka bula. In potem sem vzel napotnico in sem videl, ok, itak moram pol leta čakati, da mi to odrežejo, pa bom ja do takrat sprejel zdravljenje. In ga nisem sprejel in sem mi odrezal. Hvala Bogu za zdravnike, a ne? Ker pač Bog je dal vse, kar je dober, ga je odbogatil. Ampak fora je bilo tem, da čez en mesec se mi na istem mestu ista stvar vrne. To je nemogoče. In sem zastom hodil na operacijo. In potem sem šel v zdravnici in sem rekel, kaj je zdaj to? Prav, ja, ista stvar. Se rekel, pa je to možno. Pač, ni to pogosto, ja, ampak se je pa včasih. Se rekel, kaj je zdaj? Ja, prav, ja, nič, isto. Tle imaš na potnicu, sem rekel, ne, hvala. Zdaj pa dosti. Zdaj pa moram iti na višji nivo. Razumeš, kad ti se sam odločiš, s čim bo živel. In s čim lahko lahko živiš, bo živel. Ne? Ti, če lahko živiš svojo slabost, je bolj že s njo živel. Amen. Ti, če lahko živiš s vražnikom, boš pa z njim živel. Amen. S čimer koli ne obračunaš, pač. Amen. In Bog te ima še vedno rad. Amen. Bog nima bolj rad zdravih ljudi od bolnih. On ima isto, rad se. Amen. Še vedno greš v nebesa, še vedno vse kuri. Lahko da boš prej kaj prišel. Jaz sem Igorjevi mami rekel, ko je prišla naprej enkrat po molitev. Kaj ima na greme super, ko kadim? Sem rekel, ne, samo malo prej boš v nebesa prišla. In bolj ženska dobi pljučni rak, cel življenje kadi. Eto, Igor, koliko je bila stara? 82, dobi korono, pljučni rak. Je rekel, na, zdaj pa umrl. Se rekel, ne, najprej moraš biti pozdravljena. Najprej bo zdrava umri, ker se boš ti odločila. In potem je se v teh dnevih, ko zdravih pošljal, dam raka, ni korone, ni. In potem je tle, se spomnite, tukaj nekaj se dela, je dala pričovanje tle z druge vrste. In potem sem pred vami vsem in vprašal, no, Ida, koliko dolgo bi rada še živela? Prav 2 let. 2 let, pa grem. In potem res ona mene čez 2 let pokliče. Kremen, moj čas je minil, jaz hočem i domov. Se ko, o ne, ej. To pa ne znam molte. In sem bolj prišel in sem nekaj tam molil, sam middle one. In tako da je pa še malo več živela kot krivota. Ampak, recimo si, da ti moraš zdrav umreti. Mi
Mislim, to je najboljši način. Amen. Zakaj bi bolezni določil, da tvoja usodo določi? Cerkev, če ne je bolezen, ti določi usodo. To ni Božja volja. Božja volja je, da si zdrav, amen. Peti Janeza od dva, ljubljeni, molim, da si zdrav. Molim, da si zdrav. Da se ti v vsem godi dobro. Amen. Vse, da se ful naučimo, kaj nam ne gre dobro. Sam to ni Božja volja. Božja volja je, da se učiš iz Božje besede. Ne pa iz hudičevih napadov. The best pa je, da se sploh naučimo. Amen, to je pa the best. Tudi iz slabih stvari. Ok, zdaj kaj narediti? Kar se še ne zgodi. Eno je, da napreduješ v svojem spoznanju Božje besede. Rimljanom 10.17 piše, vera pride po slišanju, po poslušanju in po poslušanju Kristusove besede. Se pravi, maziljene besede. Se pravi, besede, ki ti oživi. Če recimo greš, pa preučuješ to, preučuj to, kar rabiš. Recimo, če preučuješ drugi Jezusov prihod pa ozdravljenje, rabiš to ti no dosti koristilo. Ampak, če rabiš ozdravljenje, preučuj ozdravljenje. Berem tu druge stvari, ampak večinoma to, kar rabiš, preučuj. Ker vera pride po spoznanju, po slišanju njegove glasu, njegove beseda ti dare svetenje. In postane močno v tebi. Zato, recimo ta čas, ki očakaš na odgovor, ki se odgovor ni manifestiral, namaz, da bereš vse na Google v te bolezni. Eni ljudje so toliko eksperti v bolezni, da je bolj, če dali teže sprejeti ozdravljenje. Če dali teže, ko vse vejo o bolezni. In bolj problem je, ker piše v Božji besedi, ne se dat prevara, slaba družba pokvar dobre navade. To, kar ti ful poslušaš, to bo ful močno. Če se ti skozi obsevaš in z naravnim znanjem, boš pol naravnega znanja. Če se obsevaš z Božjo besedo, boš pol Božjo moči. Amen? Zato več časa posvet Božji besedi kot drugim besedom. Amen? K zdravniškim poročilom, znanosti in tako. Če bi rad pač, da je to močnejšo v tebi. Druga stvar je, uporabi svojo avtoriteto. Luka 10.19. Dal sem vam močen do vso močjo sovražnika. Potem prav, karkol boste zvezali na zemlji, bo zvezano v nebesi. Mi imamo avtoriteto. Recimo v stari zavezi imel Bog avtoriteto. In človek je mogel dobro živeti in potem je Bog hudiča umaknil zvezu in tako naprej. V novi zavezi je pa nam dal avtoriteto v njegovem imenu. In vsa oblast je zdaj investirana v to ime. Vse v tem imenu. Zato prav ta znamenje, čist na konc Markovega evangelija, Marko 16.17, prav ta znamenja bo spremljala tiste, ki verujejo. V mojem imenu bodo polagali roke na bolnike, če bi šlo 18. In bolniki bodo ozdravljeni. Se pravi, to je avtoriteta, ko jo moramo izgovarjati, verjeti. V Rimljanih 10.10 pravi, karkoli v srcu verjameš, kdorkoli v srcu verjame, z usti izpove, bo odrežen. Pravi, da verjameš in govoriš stvar v obstoju. Se pravi, uporablja avtoriteto, ki imaš kot vernik. In v dajmo se pogledati neke ustrajenosti v molitvi. Ker v Hebrejcih 6.12, dajmo se pogledati, ja. Recimo ustrajenost v molitvi. Ker se nekaj ne zgodi, bo mogoče malo poveči svoj čas, ki ga preživiš z Bogom. In tako da ustrajaš v veri. Poglejmo si Hebrejcem 6.12 oziroma 11. Hebrejcem 6.11. Želimo pa, da vsak izmed vas kaže isto gorečnost, da ohrani popolno gotovost upanja do konca. Se pravi, problem je, ko smo tako goreči, samo nekaj časa. In pol pa, ko ni tako rezultata, pa zgubimo to gorečnost. In to je ta beseda, ki je Jezus rekel,
svojim učencem učovnu, ki je ustavil vihar, on je spal, zbudil se ga, oni niso mogli ustaviti vihar, je zbudil Jezusa, on reče, malo verno. Ampak on je samo tako neš in je ustavil vihar. In on je se rekel, kako to, da mi nismo mogli? Je rekel, malo verno, koliko dolgo še sam. In ta beseda malo verno ne pomeni, da imaš premalo vere, ampak da imaš premalo časa nad naravan izbruh vere. Zapravo, tvoja vera ne sme biti samo dve minuti, udaljši jo malo, amen? Začni hoditi v njej, ne ti bo življenjski stil. Zapravo, ne se polent, ker ti se lahko polenaš v veri. Recimo, greš enkrat za minuti, v drugi, če pa rečeš, maksimum za minuti, vse minuti pa vredi. Prej si ful verjel Bogu, pol imaš dobro službo, imaš dost nare, nekaj verjeti Bogu, dokaj ni spet kakšen problem. Sam problem je v tem, če si se polenil, pa nisi bil v Božji besedi, nisi preživljal časa s Bogom. In dejansko si v duhu ful majhen. In pol, ko te velik problema pade, tvoj duh je pa ful shiran. In v njemu ni Božji besedi, boš težko pol se obranil, njemu spoštljava. Ker piše, da človek je močen, ker je močen v njemu spoštljava. Če človek misle, da je močen, pa pade, ker prije spoštljava, pol ni bil močen. Se pravi, tvoj problem pokaže spod, kdo si v duhu, a ne? Zato je dobro, da se zdaj bildaš v duhu, predan imaš ful velike probleme, a ne? Se pravi, da ne boste njeni tam več posnemovalcu teh, ki zaradi vere in potrpežljivosti podedujejo obljube. A vidite, tukaj dve osebini. Vera ni dost, rabo še potrpežljivost. Zakaj? Rabaš potrpežljivost, zato, ker moraš ful dolgo trpeti, da se to zgodi, ker si verjel, amen? Sprav, moraš potrpeti, moraš iti čez zdravniška poročila, čez napade okolice okoli tebe. Enkrat je en starešina, ene cerkve, v kateri niso verjeli prebojenje, mislim, ozdravljenje, prišel na našo šolo ozdravljenje in takoj prvi dan je bil ozdravljen in je odpovedal operacijo v boku. In pol je hitar klical domov, in so mu rekli, ne, ti si nor, zakaj si odpovedal, boš videl, da bo nazaj, to ne deluje, spet bo še bolj boš gledal, pardon. On je še danes drog, to je bilo ne, 5-6 let nazaj, se ne bo, ful let nazaj. In se pravi, on je mogel premagati najprej svojo cerkev, ki je bila proti ozdravljenju, da je spod pa šel. Razumite, kakšno bitko imajo ljudje, da sprejmajo ozdravljenje. Bože, ki je sprejel ozdravljenje, je mogel premagati vso bitko svojih sorodnikov, ker so mislili, da se mu izmešal, ker verjame zdaj kar v nadnaravno ozdravljenje. Razumite, koliko enih stvari moš premagati, da si lahko ozdrav. Amen? Da si lahko ozdrav. Je bitka, amen? To ni to poceni. V bistvu čudež se ful dobro sliči, sam če pa gre zgodbo do čudeža, je pa kar vojna, a ne? Ker je vojna za tvoje duše, vojna za tvoje pričevanje, zakaj? Ker bo Bog duh slavo, a ne? Zdaj on kamorkoli pride, je čist na ogen za Boga, razumete? On govori, on je, on njemu, razumete, on kamorkoli pride, to, kar je sprejel lahko dan naprej. Zato je ful bitka za ozdravljenje. Predstavljate si tega otroka zdaj, ki se je rodil s poškodovanimi možgani, doktori se je jezijo na ta par, zakaj niso ga abortirali in sta skozi pod napadi. In zdaj se pa predstavljali, pač še par tedno, jaz ne vem, koliko dolgo trajal, par ni, nima veze. Tudi če kakšen let, nima veze. Da pa otrok pol pride zdrav. Amen, kaj pa pozdravnik rekel? No je mogel reči, da je bila napačna prognoza, tukaj pa moj ženi, ki je mislil, da smo napačeni iz vid prinesel, ki je Bog v leno zdravil. Zdaj rad še na drugem, kad druzga si pa z motorjem, ampak ne z mamo, z enim prejšnjim človekom, ki ni tako dobro vozil motor, ker si je razbila koleno. Tako da pa s kom se voziš na motorju? No. In pol, in cel smisel nisem, da je ta punčka ozdravljena. Čeprav je, ker Bog ljubi vsega človeka, Bog
tudi če zdravnikov ne bi obstajal, on je njo ozdravil, ker jo je že ozdravil pred 20 leti. On je priskrbel nove možgane. V nebesih so rezervni deli za kjerkoli tvojega, del tvojega telesa. Amen. Vse. In danes bomo par priča vas slišali, prej zaključimo s to obrobi. Ampak glavna stvar, ki je Jezus prišel do enega človeka, ki je bil slep, se rekla, je to sto, kaj je on grešil, ali njegove starši, pa ne, da se razdane Božja slava. Amen? Zato je bil on slep. In kaj je ponaredil, ga je pustil slepega? Ne, ozdravil ga je, haleluja, amen. Božja slava se tako manifestira, ne da ti rečeš, ful sem slep, zdaj pa ful še bolj verjamo Boga, kot če bi vidim. Ker hvala Bogu, da verjamoš Boga, to je super. Ampak še bolj se bo pa manifestira, če boš ozdravil. Amen. Pa bo pa vse, ba, človek je bil slep, zdaj pa vidim. Amen. In to je Jezus naredil. In je demonstriral svojo voljo za vse nas, haleluja. Se pravi, vera in potrpežljivo. Se pravi, kako ustrajati v molitvi, ki se še ni zgodilo. Ne vam samo en primer še povem. Recimo, zdaj, ko bo evangelizacija, ko bo imel misijo, Jezus ljubite po Sloveniji, verjamemo v ful čudežo. Zato tudi damo kar na reklamo ozdravljenje. Zakaj? Ker je to Božja volja, če ne se to ne bi upal. Nemam pojem, na eni evangelizaciji, ki sem bil, ki je bilo, ne, kaj sem, kakšnih 300 ljudi, sem pol odprl plat za kdor hoče, ne pri naprej, kdorkoli bi rad bil zdravljen. In pol sem pač ene 3-4 ure tam molil za ljudi. In po ene pol ure sem prišel, tako, mama je bila pa njena sin, kakšnih 6 let star, ki je gluh. On v življenju ni svoje mame slišal. In sem molil za njega in je tako je dobil sluh, v par sekundah. In mama joka, sin ful besel. In pol sem imel ful več vire. Haleluja, pol sem pač, haleluja, mislim, vere sem isto, sam manj sem imel bitk, da bi jo sprostil. In pol sem za par ljudi hit molil, se ozdravel, 3-4, tako manjše stvari, pol pa en slep pride, čist slep, tako star kakšnih 30 let. In sem bil še vedno toliko pod utisom moga gluhga, da sem ful z entuzijazmom za njega molil. In sem pričakoval, da bo takoj videl. In sem rekel, ajde, poglej ste, treba nič. A kaj je Božo pravo, nič? Še vedno tema. Sem rekel, a sam temo vidiš, pa sam temo. Sem rekel, da imaš še na to stran pogledaj. Zahvaljuj se. Sem rekel, da se zahvaljuj Jezusu. In on se je zahvaljuj, pa mislim. On se je čel, a pa je vse en malo Božo. Rekel, viš, da malo pa je. Ga pa je bila ful temna tema. Zdaj pa tako, malo bolj siva. Sem rekel, kva ne poveš, haleluja, dajmo se veseli. Pa sem še ženi rekel, ej, gremo slaviti Jezusa, ker je manj tema, kot prej, haleluja. A je blan, da je toliko manj tema, rekel, nikoli. Rekel, pa to je noro, stari, ej, ti se ozdravljaj. In pa sem ga hrbil, samo ene dve minuti, pa sem začel slaviti Jezusa, da je ozdravljaj. In v roku 10 minut on vse je videl, bral Biblijo vse, vse, 10 minut. Mislim, eto, noro, nekaj. To je noro, vse. To je... Koliko smo mi blizu govora, cerkva, amen? Ti si v bistvu samo za eno tenko šipo, ko je z nosom lahko počeš, amen? Ti si to blizu od govora, pred nosom ti je, razumeš, kaj je bilo? Mogoče sam tvega roke, ko začne se biti malo zapleš, kaj je bilo, amen? Najmanjši premik, kaj je ful bot vesel, ful bot happy. Mene enkrat en človek je skosno bilo volil po to. Tudi zdaj, ko sem šel, če šlo ozdravljena se. Zdaj, dobro, ampak, a hitrejš minil, je rekel, ja. A manj tablet poveš, je rekel, ja. Zdaj, ko vesel se se človek. Ti si že na poti na gor, razumeš? Prej, ja, res, prej sem rabil toliko tablet, zdaj ne rabim toliko, haleluja, amen. Prej, gledal, bo toliko trak, zdaj traje samo tretino tega, ja, haleluja, amen. Vesel se in se bo pomnožil to, za kar se veseliš, amen. Kaj narediti, ko se ni manifestiral, začni slaviti vesel, se ustrajajo v molitvi. Bodo duhu, haleluja, amen, ne poslušati naravnega sveta. Bodo veselju, z vero in potrpežljivostjo so podedovali obljube. Dajmo se en tak primer molitve pogledati. V primeru Elije, tam je na tega človeka, ki je bil slep, pa je post pregledal spomnil. Pogledajte si tole.
prva kraljev 18, prva knjiga kraljev 18.41. Se pravi, veste, da je Elija, da mu je Bog rekel, da naj napade brez boštvo v svojem narodu. In je pol molil, da ne bo dežval in 3 leta ni bilo dežja. In zdaj ta čas menil in gledajte, kako on zdaj pride nazaj, kako drž nazaj. Prvo kraljev 18.41. Elija je na to rekel Ahabu, pojdi gor, ja in pi, kaj ti že se sliši šumenje dežja. In Ahab je šel jesti in pit. Elija pa se je povzpel proti vrhu Karmela, pokleknil na tla in dal obraz med kolena. Potem je rekel služabniku, pojdi gor in poglej proti morju. Šel je pogledati in rekel, nič ni. Rekel je, vrni se 7-krat. Amen, a je to vstranil. Človek ima glavo med koleni, tako mol, kot da bi rojeval. Pavel je rekel, rojevam nove vernike v molitvi. On je stokil, pa v Rimljanim 8.16 piše, da ne vemo, kako bi molil. Pa Sveti Duh stoka čez nas v molitvi. In ima glavo med koleni in je zastopil in je molil. A je, kaj je on prav nač. Kako nač? 5-7-krat, aleluja. Amen, ne tako je sprejet, ne, amen. Verjem še, aleluja. Ko je bilo 7-nič, wow, a si predstavljaš, da greš 6-krat gledati, kje je oblak, pa ga ni, pa 7-nič pa je, aleluja, amen. Recimo se do nikoli se ne ostalo. A si predstavljal, da bi šestič rekel, ma vedel sem, da je Elija lažni prejel. In bolj bi vsi umrli od suše. Predstavljaj si, kaj? Kje je Jezus rekel učencem, počakajte na svetega duha. In pol prvi dan inač, drug dan inač, tret dan inač, četrt dan inač. 5 dni že molim, nad se ni zgodilo. On jim ni rekel, kjer dan bo pošel. On je sam rekel, počakajte v zgodni izbi in poslal pa svetega duha. 6. dan nač, 7. dan nač, cirko. 8. dan nač, Petr že gleda, kje ima ribiško palco, kje je njegov čom parkiran. 9. dan nač in pol 10. dan prihle. In bam, sveti duh, prebojen. 10. dan, cirko. To je kar dolga doba. Jaz si ne bi po tom dolgo ljudi čakal, pustil. Sam Bog ima zgleda ful več vere, kaj jaz. In cirko, predstavljaj si, da bi jaz bil tam, pa da mi tam 7., 8. dan rekel, ma ja, se sem vedel, da nač ni. Se sem vedel, da nač ne bo. In potem bi šel tam na eno pijačo raje v gostilo. Potem bi se ful slabo početil, ker bi jih videl 10. dan, kako se letel na ulico, ful pridigajo. In jaz pa, to je zdaj to, gledam. Moramo ustrajati se. In poglej za to. Glej, 44, ko je bilo 7, je rekel, glej, oblačok, majten, kakor moška dlan, vznaje iz morja. On je dejal, pojdi gor, sporoči Ahabu, zaprezi in se odpeli, da te ne zaustavi dež. Wow, ej. On rekel, ful pet hitro, rekel, bo ful dežval. Wow, ej. Samo en oblačok, amen? Dosti, da čist malo napredka vidiš. Amen? Moraš se veseliti, kada je konc sveta, kada je bilo, amen? Kada bo zdaj 100 ozdravljen, ne sam da boš čil zdravljen, pa še vsake se ga boš dotaknil, kada je bilo, amen? Ne sam da bo en do enčet pozdravljen, pa cela bolnica, kada je bilo. Amen, tako se moramo obnašati, kaj najmanjši napredek, kada je bilo. To je, kada se ne zgodi tako. Da beste, mene je najlepši, kada se tako zgodi. Sam dostak pa ni tako, nažalost, dostak pa imamo kar bitko. Ampak, ko vidimo mala prika, delamo se ful veseliti, kaj. Sam, da ni črna soba, da je siva, aleluja, aleluja. Ker človek, če je čist hrano, pa da en prstak malo premika, mi smo čist naredili od vesele, enkrat je en na vozičku prišel v cerku v Ljubljano, aleluja. In pol, malo je bilo nekaj boš, aleluja, smo ga vrgali van z vozička. In pol je začel hoditi, aleluja. Pol spet imel vere, smo ga na vozičku van odnesali. Dokaj ni pa šel v krščanski centar, da še intuir se krstiti v vodi. In pa, a se spomnite, ko smo človeka z vozičkom, recimo ga krstili v vodi.
kar z vozičkom harimo. In pa smo vozičko pa njega potopili pod vodo, ga dvignali gor in ta človek je ostal z vozičko cirko. Ne vem, če tist dan, ampak on je iz dneva v dan, on je bil majhen oblak in pol ukrivil. In pol je pač bil normalno vozil avtice. Ta način je škoda. Jaz sem enkrat enega človeka v bolnici šel obiskat, ker je bil samo še bilka. In je moj svetlo duha pada njega, odprl oči, potrgo se vne stvari dol. In je začel vpiti in je sprejel Jezusa. In potem je prišel zdravnik cel. Veste, kaj je zdravnik rekel? Aleluja! To je rekel. Zdravnik v Mariboru je rekel aleluja. In potem smo skupaj hvalili Boga. To je stvar, amen? To je najlepše, aleluja. Tako se mora dogajati cel. Ozdravljenje je del evangelija. Evangelij je del ozdravljenja. To je nerazdružljiva kombinacija. Je naša pravica in dolžnost. Ne? Amen. Pravica in dolžnost. Dobro se reče. Ja. Wow. Kar prav, zaprezi, odpeli se, da te ne ustavi. Kakor bi trenil, se ne bo stemnilo zaradi oblaku in vetra in urila se je ploha. Ahab je sedel na voz in krenil. Nadelijem pa je bila, poslušaj to, nadelijem pa je bila gospodova roka. In to smo videli, zdaj, ko smo za tega dojenčka molili, za to punčko. Recimo, danes si videla, ti si mora Božjo roko. Pol, eni tri druge osebe sem vprašal, kaj ste videli, ko smo molili. Vsi so rekli roko, se pravi Božja roka. Ko Božja roka pride, se od del zdravljenja. Njegov obraz je the best, kar je roka, spoznavaš Boga. Ampak roka pa reši situacijo. Amen. Hvala ti je, da tvoja roka deluje na tem otroku. Kaj narediti, ko še ni rezultata? Bod v mulci, da Božjo roko vidiš. Majhen obaček, amen. Malo se ti um preklopi, amen. Prenavlji si um, ko si v veri in v potrpežljivosti. V Rimljanom 12.2 piše, da si um prenavljamo, ne na miselnost tega sveta, ampak da ga prenavljamo z Božjo besedo, haleluja. Ful je pomemben, ko čakaš na odgovor, da si um prenavljaš. Naslednji korak, pazi na svoj um. Čuvi svoj um, haleluja. In deluj v veri. S tem bom zaključil, bom pa par pričovanjšek spešal. Deluj v veri. Ful je važno, ostan v veri. Ne. Dostkrat je Jezus rekel človeku, tudi kaj je že sprijel ozdravljenje, je rekel, samo veruj. Zakaj? Ker je vedel, da človek lahko zgubi ozdravljenje, če se bo odrekel, mislim, če bo znan sprijel še ne vero, bo on začel druge ljudi poslušati to kako. Zato rekel, samo veruj, ne zran še nekaj. Zato je dobro, ker še ni odgovora, čuvi se, da hodaš v veri, ne glede na to, da še nisi videl. Zato, ker kdaj ti sprejmaš odgovor? Takrat, ko si molil. Takrat, ko si molil, sprejmaš odgovor po veri. Amen? Ne sprejmaš ga takrat, ko ga vidiš. Takrat, ko ga vidiš, rečeš, ok, zdaj se manifestira, ampak sprejel sem ga isto sekundo, ko sem molil. 1. Timoteja 6.12 govori o tem, bi dober boj vere. In še zadnji citat, Daniel 10.12. Te daj mi veli, ne boj se, Daniel, zakaj od prvega dne, ko si namenil srce svoje, da dobiš razumnost in da se ponižaš pred Bogom svojim, so bile uslišane besede tvoje. In jaz sem prišel zaradi tvojih besed. Sprav, ful se dogaja, če mora, če ne moreš, se ne dogaja toliko. Se ful manj se dogaja, če ti nič ne govoriš. Zato prav, lej, angel je prišel k njemu. Prvič, koliko vedno, ko angel pride, morajo ljudem reči, ne se ne bojijo, ker jih je ful strah, ker ne vedo, da so oni več kot angeli. Moji Božji se novi. Niko ne boj se, ampak čim si začel molit, sem te že uslišal. Te je Bog uslišal, takoj. Ampak, 13. vrstica, pred mano je stal knez kraljestva Perzijskega, 21 dni. In glej, Mihael, eden prvi knezom mi je prišel na pomoč in zmagal, in sem tam pri krajih Perzijskih. Se pravi, to je Gabriel z njim govoril. Se pravi,
On je bil prvi dan uslišan, ampak demonsko poglavarstvo nad Perzijo je ustavilo Božjo besedo, da ne pride do njega. Ker če bi, ko pride Božje sporočilo Danielu, ga bo on izrekel, kaj se je zgodilo, Perzija, celo kraljestvo se je spremenilo takrat. Takšna moč je na političnem nivoju, ki je Daniel mogel, ki je on je bil v tej funkciji. On je pač toliko visok v duhovnih sferah deloval, da je pač so se kraljestva menjala, ki on mogel. Ampak zanimivo je to, da 3 tedne nič ni bilo v naravno. Se pravi, 3 tedne je izgledalo, kot da ga Bog ne sliši. Ampak kaj se je pa takrat dogajalo? Bitka v duhovnem svetu. Haleluja, amen. Tako da včasih nekdo ustavlja tvoj odgovor. Včasih ni samo tvoja nevera ali pa dvom ali pa... Včasih ni samo to, da nam je težko hoditi v veru. Včasih je še kakšna demonska sila lahko vključena, ki nam neki hoče zablokirati odgovor. In pač zato pa Efežani 6:12 piše, da naš boj ni proti krvi in mesu, ampak proti duhovnim poglavarstvom. Zato piše, ne vzamo Božjo bojno opremo in se jim upremo. Ne? Ti, tak je v tebi Jezus, je večji od vseh sovražnikov. Amen. Vedno pokliči Jezusa. V imenu Jezus je tvoja moč. Amen. Ti vedno, če čutiš, da je nek duh strahu, neveri, dloma, karkoli, žalosti, zagrnenosti, karkoli, ga kar adresiri. Reči mu, duh strahu, stran od mene, v imenu Jezusa. Duh prevare, leži stran od mene. Jaz verjamem, da je Bog živ. Jaz, ko sem sprejel Jezusa, mi je tako skozi vličilo, go, pa se ti nisi kristan. Se Bog ni živ. Vlada, ker jaz sem bil naučen, da Boga ni. Ampak to je duh prevare. In najlažje se tako boriš z njim, da ga kar nasloviš, ga bo reči strah. Amen, rej. Ok, dajmo poslušati točno pričovanje še o zdravljenju. Jane, daj priti. Pa povej nam, da je lažje recimo nekomu to sprejeti zdravljenje, kakšno izkušnjo si imela s to molitvo za te možganje. Ja. To se je zgodilo, ko smo začeli cerkev v Šentjurju. No. Mojega strica je možganska kap. Takrat sem bila začetke cerkve in tako se je zgodilo. Glavno me možganska kap ga je zadela. Potem je pa šel pač dohtar ga oživljati. Moja tubus ga oživlja, v glavnem vsi zbil zobe, v glavnem. So ga živeli, hitra pomoč je bila, so ga pelali v Ljubljano. Potem so ga pa tam operirali, v glavnem diagnoza je bila ful huda, možganska krvavitev, zelo huda, slike so ful. In so rekli, če bo preživel, bo bilka. Operirali so ga in so ga dali za 1 mesec v umetno komo. No in mi smo takrat res cela cerkev smo molili, tudi tako je danes, to je bilo, jaz sem ful čutila moč in masiljene, kar se danes zgodilo. In sem nekaj še povem, včeraj, ko je bila molitev, razuma, jaz sem imela ful na srcu, da naj v Šentjur, Gospod, res nas druž v molitvi. In to se je danes zgodilo. Tako da hvala je bila. V glavnem, no, cirkva je takrat res skup stopa, smo molili isto nad robčkom, verjeli, verjeli in jaz sem vedela vse, da bo zdravljen. Ni druge možnosti. No in potem je bil 1 mesec, je bil v umetnikomi, potem so ga pa hodili, tako počas so ga zbujali in nič ni bilo nobenih reakcij, nič. Potem so ga po 1 mesecu se pač odločili, da pa bodo sklopili. In so rekli družini, pač, da se naj gre posloviti, pač te pa da ni več. In takrat sem pa jaz vprašala pač mojo teto, če lahko grem do njega, če lahko molim, da bom. In takrat smo šli s sestro, smo šli v Blano, smo šli v bolnico in smo položili, prišli smo do njega. In takrat se je ful odklopljen je bil od naprav in se je ful boril za, kako mi je dihal, takle je bil utečen,
ful. Jaz sem ga komik prepoznala noga, jaz sem položila robček in sem se prostila vero v imenu Jezusa Krista, ki se kličemo ozdravljenje. V njegove možgane in njegovo telo. In to je par besed. In smo šle. No ja, na poti, pred smo šle po bolnice, smo pa na pot, lih srečal pač ženo, pa sina, pa včero, pač objokan in so bili čistice. Pač takrat sem še rekla, sem ga lahko gremo, ne se rekla, pa jedeme pač. Fajn je, da dobiš privoljenje od svojim pomaliče. Isto, zelo bi slob, da lahko greš. V glavnem, in na kar so klicali, to smo bile, ne vem, popovdne, kar so klicali zvečer, so pač ženo, so klicali domov, so rekli, da se je nadnaravno umiril. In da je začel sam dihati. Tako da, že takrat, haleluja. Glavno pa je bilo pa en mesec funkcije, pač dihati, sam začel, stanje se moje, pač tekline, pa to vse začel, ampak da kak se pa odzval, se pa ni nič, noben ga odzival. Diho je pa sam. No, potem smo pa spet cirko, smo še ostali v veri in res še mol, in smo spet na robčko mol, in čez en mesec, 14 dni je minilo, 14 dni je minilo, smo šle pa spet iz isto sestra, smo šle do njega in smo položile, ja, pridemo pa v bolnico, ful, tam so ful taki sami bogi, noben sam nič glavni, bili, ki so ležijo, nič ljudi. In pridemo, no, že ko priješ v bolnico, tako tako malo, ampak prijemo noter, odpremo vrate, pa prije sester tam, pa reče, sem kot bil, če bi lahko prišla do njega, če, da bi molila za njega, ne? Pa je pa ja, Petra, rekla sem gospa, ne si nekega upanja delati, ker je ful hodovni. Pač nič ni bilo nikaj. In da vidi, gospa, da bo vredo, da bo vse vredo. In smo šle, in smo prišla do njega, smo dali robček na glavo, spet v imenu Jezusa Krista se kličemo, zelo tisto moč smo sprostili v njenu, ko smo prej res cirko skup molili za zdravljanje. In smo mu začele govoriti, Jože, ti boš prišel domov, ti boš vse ok, in se na me odzval, se na me nasmejal. Pa smo pa šle in nakar jaz pač gremo domov, pa kličem te hčero od nje, od tega, ko je bolan bil, moja sestrična, kličem, sta bile pa žena od njega, pa je, mislim, moja sestrična pa njena mamca, sta bile pa tam pri njemu dve ure pred nami, pač dve ure sta bile pri njemu. In sta mu govorili, nič ni bilo, ne? In pa lepo, jaz moja sestrična pokličem, pa sem pa samo rada povedala, da se je pač tvoj ate odzval, da se je nasmejal nam. In nakar sem pa naletela na negativni odziv, ne? Rekla, kaj se norce delam, upanja delam, jaz sem samo priklicala v miru, nič nočem, nič sem vsega našel upanje, da bo vredo, da vse, ne, sem to, kaj pa je vredo, no, se pa nismo včas slišali in kaj se je pa zgodil, pa so pa začele so se funkcije spreminjati, začel je se odzivati in sam je, so glavno, glavo, potem poprženkov iz bolnice v krevo, v glavnem. Da vam povem to, pol je pa še 10 let že vzeti, že tako umrl, ampak on ni imel nobenih poškod možganov. Ničesar, vse se je spomnil, nič, glavo imel popolnoma zdravo. Imel je levo stran, je imel malo pač krnjeno, ampak jaz sem imel potem tak breme, ne, dolg, pač invalid, ker Bog noče to, da ostane na pol človek. Ampak da je ozdravljen, čist popolnoma. Sem imela ful breme na srcu. Ampak, ko moliš, vse jaz ne morem, ampak Bog naredi. Jaz sem sam urodje, njegovih rokah in jaz la grem do njega pač. Urodje v gospodnih rokah, ona je me oporazka z mene, gospod je zdravo. In bil je takrat Isak Son v dvorani tukaj in sem povabila pač mojega strica pa žena, pa sem nekaj, če hočete, lahko prije, pač, da jih pelim, tja. Od takrat nisem šla, ampak pa sem, od takrat naprej sem nekaj tako, pač, jaz sem povedala, jaz sem svoje naredila, vedno potem človekova, ne, tako, ne. No, vendar še potem 10 let je živel, brez kateri nikoli, čist, glavo, tako da prijamo. Jaz sem danes videla, kak je teko, res olje masiljeno in od vsako celico zdravo. Amen. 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 Ja, zanimivo pričovanje,
ker vidimo, da traja nekaj časa. In pa že vmes, kaj boljšte še napadajo ljudje, ker dostkrat ljudje nočejo, da gre boljš, ker so že pripravljeni na slač. In pol mislijo, da jih samo brez veze zdaj v dobro bolo spravljaš. Ampak tako, da vidimo ful enih bitk, amen? Vidimo ful to enotnost, ki se cerkev združi v molitvi. Amen? In Igor, a bi ti še podelil? A se spomnite, ko smo nad eno cunjo molili, ko je imel Igor nesrečo? In pol smo nesel tja, ki je bil on intenzivni neki. Ko on je imel gležen, je imel tam, ko je koleno. Tok mu je nogo uničila nesreča. In so mu trije zdravniki hotel nogo odrezati, pa danes je tukaj, z obem nogo, kar bilo. Amen. Hvala Bogu za nas, za vse nas. Hvala Bogu, Bog je živ, hvala. Jaz sem imel primetno srečo 2015, žena je bila dva dni zraven mene in smo šla na motor in nekdo izsiljeval in sem imela hudo prometno nesrečo. In je bilo potem tako, da sem bil odpeljan v bolnico, oba dva sem bila odpeljana v bolnico. Diagnoza je bila desna noga, golen, ne zlomljena, ampak zdrobljena. Dejansko ni bilo tako drug, ker je bil velik, da je bilo 2 cm v pol, čist zdrobljen golen in pa ona desna kost, če zraven korigiraš levo desno, tista bila pa parkrat zlomljena. 6 zdravnikov je htjeli odrezati mi nogo, 8 dni sem bil v komi, pljuča pokjena, ledvice mi niso delale, transfuzijo krvi. 8. dan sem se zbudil, kar sem se odločil potem, da bo noga, da bi ne ostala. Tako da je ostala, potem pa mi je dal zdravnik, potem pač bila operacija, se odločil, da mi bo dal noter pa žebo, ne, se pravi to dal, ker ror noter po domači rečen, ne, in potem sem imel kontrolo čez 3 mesece in sem rekel, da to pa ni v redu, da treba pa priditi nazaj in je treba operacija podnojno nekaj, tudi sem potem šel pod, potem sem imel čez 3 dni, čez 2 dni sem poštil, dobro sem šel noter, sem bil operiran, oziroma potem je prišel primarij Bohanic, mene je rekel, jaz sem zrihto, sem bo trajal eno leto pa pol. Jaz sem se jel kako majhno vatrok. Zakaj? Zato, ko se nisem predstavljal, to moram, da tako dolgo traja. In jaz sem imel dejansko do danes 19 operacij. Ampak me je zrihto, noga je cela. V bistvu, kaj vam hočem povedati, glede Boga in vere, jaz sem imel, tudi potem, ko je on dal ta ror ven in je, ko mi je koliko prerezal, recimo, ker mi je kostni mozek ven vzel, ne, in ga je presadil dvoje na ta konc, ki ni bilo kosti, da bo to začelo rastiti, sem šel njemu na kontrolo po operaciji, recimo, ne, 3 tedne in bi to mogli že kazati neke rezultate. Rezultatov ni bilo. In ker rezultatov ni bilo, to je bilo v ponedeljek, je rekel, zdaj pa nimam več pameti, je rekel. Sam je rekel, nimam več pameti. Je rekel, jaz ne vem, zakaj to ne raste, ko smo kostni mozek presadili, ne. Kostni mozek presadili, takrat bi mogel umreti, no, takrat sem dobil 9 žakov, pa 350 ml, cak, ki so šli dole z celi, zato nisem nič vedel, sem bolj zvedel, pa to zdaj ne igra vloge, igra vlogo Bog, ki je tukaj, da, jaz sem skozi moral, skozi smo imeli, žena smo imeli, sem skozi vjeral, in vse za to mnogo, sem pol pastorja Klemena poklical in sem rekel, Klemen, zdaj pa edino cerkev, sem rekel, pa gremo molj, bi noga začne rasliti, sem rekel, ker zdravnik je vse naredil, ne. In pol ste molj, da bi bil tukaj, ne, par vas je bilo, veliko še ni bilo, so molj, ste molj, in je rekel, to je bilo v ponedeljek na slikanju, je rekel, v petek, ko bom slikal še enkrat, če ne bo nič boljše, je rekel, ne vem, ko je rekel, da bi se bo naredil. V glavnem mesec sem klical Klemena, Klemen sem rekel, dajte mojce, moj prinesel robček, paf, ali sem jaz prišel, ali kak je bilo, ne vem, ne spomnim se točno. Bistvo je, da sem šel v petek na kontrolo in je rekel, gospod Ivakič, vaša noga, odlično,
po molitvah. Vaša noga pa odlično raste. Prepakostni mozek, pa vse, pa vse, pa bla, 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 bla. Pa x, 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 x. Fizična terapeutka je rekla, še nisem že gledala take kosti, vedela, pa je bila manj den mesec pred penzijo. Tukaj je bilo to vse preloknjeno, pa ne vem koga vse, ko niso delali. Ne? V glavnem, nema veze, danes hodim, ampak vera, Bog, sem to. Vse drugače brez veze, pa v bistvu je, naučiš se veliko, ponižnosti se naučiš. Ne? In pravo je, ne, da si poniž, čim bolj, ne? Da daš Bogu prostor, da lahko dela. Ne? Ker Bog se prevzetnim opira, ponižnim pa daje. Tako je strašno fajn biti ponižnim, da se ga Bogu slovijo. Aleluja. Ne? Ne še povej, ki Volter je kaj na strangelj na zapor mesel, ki so te izgubili. Ja, tisti je rekel, ja, tisti je bilo tako, da mi je tule, ko je vrtu, ne? Tu je vrtu dol, po tej kosti. Prvo sem šel na slikanje, kot imam debelo to kost, ker potem gre pa skolik preleže, pa gre s vedrom dol, pa voda sicer teče po svedru dol, potem imaš pa ajmet od sedije, tam pa kostni mozak pa tleti, ne? In koliko vstane tam, ko ti ga pa presedi tukaj dol, ne? Tam, ko ti fali. In vmes je na ortu naleto. In ko na ortu naleto, je rekel, da je več džaklo, po 350 ml sem krvi dobo, da me nazaj dobo sploh, je rekel Igor. To je sam čudiš, je rekel, da si ti prišel nazaj. Ne? To so bili, to je bilo, je rekel, to je bilo po sestrami, kot pravda. Je rekel, to je bilo resno, skrajno resno je bilo, rekel, to je čudiš, jaz bi mogel trikrat omleti, pa nisem. Bog ima plan za mene. Aleluja, hvaležen, sem zadovoljen. Veliko stvari se ne spomnim. Spomnim se, da sem nekaj dve mikse, pa rad se smel ne spomnim. Vem pa, da sem imel vero za... Na koncu sem imel manje duše, imam železo 21 cm, pa se mi ga ni bilo več noter met. Ali ko je neki delo, ne vem koga. Imel sem vero, pa sem mol, ampak zgleda premal dolg. Sem imel vero, da bi... Ko se bom zbudil, da bo ta želez zraven mene poslil. Da ne rabim nič iti pa na operacijo jutri z jutri, ne? Kao, ne? To bi bilo fajn. Pa sem jaz molil za to, ne? Pa sem jaz molil za to. Ok, pa sem podel z matrem, s tem meni tudi kar zaspal se tam, zdaj kar z matrem, tako bolj z nekaj, da spiš, ti sem težki. Z jutri sem bil pa razočaran fejst, ne? Ker je to še pa zmeri bilo v nogi, noter, ne? In to ni šlo vjem, ne? Je sestra prišla, začela nogo brit, ne? Gremo na te svoziček, pa te pripala tja na operacijo. Ampak kaj je? Bistvo je, da tudi če se ne zgodi tako, kot si ti želiš, ne? Danes, jaz še imam vedno ta želez noter na desni strani in mene ne moti in sploh ne vem, da ga imam noter, ne? Bistvo je, da staneš v veri in da veruješ v Boga in da deluješ. Pa kakorkoli se zgodi, pa kakorkoli se zgodi, kakorkoli. Ampak bistvo je, da danes lahko skačem, lahko hodim, lahko letim, lahko vse. In to je čudiš, ne? In to je čudi, šest doktorih te pa to odrezati. To brez Boga ne bi to nikoli se tako končalo, kot se je končalo. Tako da, hvala Bogu za gospoda, pa za, da je doktor prav bil pa vse. Doktor imel modrost, se smo tudi za njega molili, da je on imel modrost, da je prav delo. V smislu, ne? Da je rezultat. Ne? Hvala ljudi. Amen. Hvala ljudi. Dobro je za zdravnike voditi, ker je nekdo v bolnici, to, ker doskrat je pač kombinačka, so zdravniki in mi skupaj. Jaz se spomnim, ker sem to cunil nesel, direkt po srečanju tle v Šentjurju, sem šel takoj tam, ki Igor bil v komi. In en tak video je, ker gledal, kdo je pozvon, kako pozvoniš, pa vrata so zaprta, taka neka pomična, elektronska. In sem rekel, jaz sem pač pastor v Igorju, lahko grem mod za njega. Pa so rekel, ne, noben ima vstopa tukaj noro. Pa nekaj govori. Potem sem pa še enkrat pozvonil, pa sem, zdaj drugič sem pa to cunil tako kazil. Pa sem rekel, ja, spet sem jaz. A lahko to cunil mu samo položim na nogo. In potem se pa vrata odprel. Se rekel, vau, in kaj delo je. In potem se še noti. To sta bila dva zdravnika, pa ta sestra. In sem rekel, ne, to bo hitro trajal, jaz bom cunjo dal na nogo, bom zapovedal zdravljenje, pa bom šel. Sem rekel, sam je ful umazana cunja, je to, kaj je problem? Sem rekel, mrnač ni problem, se viš, da je vas polivinilo. On je tako ležel tam na enih aparatih v komi in tako, cel je bil v nekem polivinilu.
In potem je tako meni Bog rekel, ne ga vprašam, če bo zdravljen. Ni to noro. Ker Jezus se včasih človeka vprašal, kaj hočeš, da ti stori. In potem se rekel, pa dobro, ga vprašal, vse najbolj še v komi, pa me bo slišal. In jaz tako rečem, Igor, in on odpre oči in me pogleda, me ful strah rata. Oni niso vedeli, kam bi se dal zdravniki. Če sem bil v šoku, vej. Igor me tako pogleda, se rekel, boš v zdravno, on pa tako pokima, pa nazaj v komo pade. Vau, res je. In potem oni me gledajo, jaz gledam njih, me tudi način brez. In potem sem pač dal to cunja, ker smo prej skupaj na njom molili, in tako se povedal zdravljeni. Tako je, da ja, mi verjamemo za to punčko, da bo zdravljen, amen. Amen. Za možgane, da bo zaceljeni. Ni važno, je tako je, postopoma, to nas nič ne zanima. Mi sam verjamemo in bomo slavo deli. Izvoli, Karin. A še lahko jaz? Ja, pri. Ja, jaz sem tudi kar oram pričevanje iz leta 2008. Tudi v začetku naše cirkve. Ni bilo za mene, bilo je za mojega moža. Imel je tumor med malimi možgani, pa med ušesi v kanalu, v lubanji. Zdravnik je rekel, da je treba ven, pa par let nazaj bi zaradi tega umrlo. Še ni bilo tako naprej, pa par let nazaj, takrat. Mi smo moli tukaj skozi, res. Jaz sem rekla, jaz bom tako dolgo stala tule, dokaj ne bom ponovno zdravljen. Če je treba na operacijo, do takrat bomo molili, da brez operacije, če bo treba, bo šlo, ampak Riki bo ozdravljen. Zdravnik nam je najprej pripravil, ko smo rekli čim prej, znači odlaže čim prej, vse je to trajalo pol leta. Rekel je, kaj vse se lahko zgodi, lahko da bo bilka, lahko da ne bo, da bo vse narobe, da ne bo mogel hoditi, da ne bo mogel avto voziti, če bo že lahko hodil, da ne bo mogel nikakor nogometa igrati, to takr tak ne. Zelo vprašanje, kaj bo. Ampak mi smo tukaj res trajali skozi molitvi, da bo vse v redu. Jaz sem to tako verjela, res, do konca. No, in Erik je bil operiran. Niti enkrat nismo pomislili, da on bo bilka, da ne bo mogel hoditi, da ne bo mogel govoriti. Niti enkrat, sam, ker mi pa sam gremo tja, popravimo, gremo domov in je vse bo tako prej. Ko je bil Riki operiran, je njegovi sobi bil eno, ko je bil na istem mestu, mogoče par milimetrov sem tja, ne vem, on je bil bilka. Riki je gledal, je govoril, je bilo strašno, je bilo hodol, ful, je bilo hodol, ampak Rik je bil v redu, on je govoril, on je slišal, po parih dneh se ga je sestra, da se je ostal, je ravnotežje, šli so za ravnotežje živce šel, za sluh je šel, pa za obrazno mimiko je šel živc. Mogoče par vlaknic, ki da je rekel zdravnik, da je še ostal, ampak to je bilo, to ni bilo vredno, ne? To je bilo premalj za, da bi bil zdrav. Glavnem, on se je ostal par dneh in je bilo najprej težko, ampak zelo, zelo hitro je on normalno hodil. Obraz, učka, to je bilo vse odprto, ko je jedel, to je krvom teklo, vse je bil jeziv vse in vse je rekel, ne, ben me nočem tukaj, sploh ne, Alen je bil star 8 let, da ni hotel videti, da bom ne gledal tako, jaz sem se takrat jezila na njega, sem rekla, lej, dobre, minus slaben, jaz sem tukaj, ne, samo takrat, ko je lepo, ampak tudi zdaj, ampak mi dva bomo zrihtala, da boš ti zdrav. Mi smo pa skozi tukaj molili, no, res. Pa je šel domov, pa jaz prosim naše brate, če pridejo k nam moliti, Riki je dovolil. In so prišli, mislim, da je bil, ti si prišel, Aleš, ne vem, zdaj je bil Igor, ali je bil Matej je bil, ne. Res je bila močna molitev. Pa je bil, Ale je bil star 8 let, pa pride tja zraven moliti. Pa je Alen padl na kolena, pa je rekel, ljubi Bog, ozdrav, prosi mojega Antija. No, pa mi zaključimo z molitev, Riki tudi sprejme Jezusa takrat,
Pa grejo, pa pa meni reče Viki zvečer, a vidiš kaj? Pa nisem nič videla, ne, in tak. Sploh nisem niti takrat pričakvala, da kaj vidim. Pa je minil en teden, pa reče, a vidiš kaj? Pa sem pa videla, ko se je začel premikati tole lička. Sem, kako pa je to? Je pa rekel takrat, ko smo molili, ko je Alen šel res na kolena z vsem, kar ima, s tisto otroško ljubeznijo, ko je rekel, prosim, zdravo mojega atja. Rekel, takrat je začutil Božjo moč, ko je padla po njemu, koliko slab. In takrat je začel čutiti te živce, ko so se začeli oživljati. No. In pa ni bilo to takoj vredo, ampak z dnevom, dan je bilo vredo, boljše. Neki dan se igra nogomet, vse je normalno, dela na strehi, hodi po strehi, kot da je na turi. Amen. No.